Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke pred televizori, tisti, ki nas spremljate prek spleta, novinarji v Cankarjeve domu in tisti, ki ste prisotni v studiju, gospa Nataša. Na današnji dan se v COVID oddelkih slovenskih bolnišnic nahaja le še 8 pacijentov, od tega le še 2 na intenzivni negi. Z delovanjem je zaenkrat prenehal oddelek na Golniku, ostajata oddelka v Mariboru in Ljubljani. Današnjo osrednjo temo posvečamo znanju in izkušnjam, ki smo ga v slovenskem zdravstvenem sistemu in epidemiološki stroki nabrali med obdobjem epidemije COVID-19. Z nami so minister za zdravje dr. Tomaž Gantar, državna sekretarka na Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Mateja Ribič, profesorica doktorica Bojana Beović, vodja strokovne skupine za zajezitev in obvladovanje epidemije COVID-19 pri Ministrstvu za zdravje, dr. Aleš Rozman, direktor Univerzitetne klinike za pljučne bolezni in alergije v Golnik, magister Franc Vindišar, strokovni direktor Splošne bolnice Celje in koordinator za izvajanje zdravstvene dejavnosti v socialnih varstvenih zavodih za območje celjske regije, ter magistrica Mateja Lopuh, državna koordinatorica razvoja palijativne oskrbe. Kot smo napovedali in obljubili že včeraj, bo v drugem delu novinarske konference o razmerah na mejah in zadnjih spremembah glede prehajanja meje spregovorila gospa Melita Močnik, vodja sektorja mejne policije v enoti uniformiranje policije. Danes želi stroka predstaviti dejstva o zdravstveni oskrbi in zdravljenju starostnikov, še zlasti prebivalcev domov za starejše občane. S tem v zvezi želi ovreči nekatere špekulacije, domneve in neresnične trditve, ki so se na račun delovanja zdravstva v povezavi z domovi za starejše občane pojavile v medijih v zadnjih dneh. Besedo predaja ministru za zdravje, minister Gantar. Prosim, najprej bodo nastopili vsi naši gostje, potem pa boste lahko zastavili vprašanja. Zato vas vnaprej prosim, tisti, ki boste zastavili vprašanja, povejte, komu zastavljate vprašanje. In izmenoma bomo dajali besedo vam, navzočim tukaj v dvorani, in vašim kolegom v studiju TV Slovenija. Gospod minister, prosim. Hvala lepa. Spoštovane gledalke, gledalci, spoštovani predstavniki medijev v tem tiskovnem središču. Torej, jaz mislim, da ni nobenega dvoma, da je bila Slovenija pri obvladovanju epidemije uspešna država in mislim, da smo dosegali rezultate, ki so praktično nadpovprečni. Žal mi pa je v tem delu, da se pojavljajo tudi v nekaterih tiskanih medijih dvomi v strokovnost opravljenega dela, predvsem pri oskrbi starejših v domovih za starejše občane. Morda se velja zavedati, da sta bila v tej epidemiji izpostavljena dva sistema, ki sta bila že pred epidemijo v bistvu najbolj kritična oziroma kritična v smislu pomankanja kadrov, kritična v pomankanju ustrezne prostorske infrastrukture in sicer na eni strani zdravstvo, na drugi strani pa seveda tudi domovi za starejše občane. In da sta oba sistema, na eni strani zdravstvo v smislu prilagoditve na epidemijo, na drugi strani pa domovi za starejše, glede na to, da je v njih populacija, ki je v takšni epidemiji najbolj izpostavljena težkim boleznim oziroma težki bolezni, slabšemu poteku COVID-19 in zato je bila tudi namenjena posebna skrb. Morda velja vedeti, da je bilo med približno 18.800 oskrbovanci v teh domovih okuženih samo 1,7%, kar mislim, da je odličen rezultat in da smo imeli v bistvu težave manjše v 10 od 102 domov oziroma velike težave le v 3 domovih in še te so nastopile praktično ob samem začetku epidemije. Se pravi, že od prvega dne smo imeli problem z okužbami v
domu starejših občanov v Metliki in znotraj prvega tedna tudi v Šmarjah. Jaz verjamem seveda, da smo jih s pomočjo strokovnih ekip reševali na optimalen način in da je temu tako, boste slišali spravi, lahko rečem, iz prve roke strani strokovnjakov, ki so to delo vodili, koordinirali in za katero sem jim tudi v resnici hvaležen. Mislim, da so ugotovitve in sejanje nemira, tudi strahu med ljudi, glede dogajanja in obravnave starejših občanov popolnoma neupravičene, po drugi strani pa hudo krivične do vseh zdravstvenih delavcev, ki so se v teh domovih trudili, da bi seveda težavo epidemije in bolezni COVID-19 seveda premagali z čim boljšim rezultatom. Jaz bi s tem seveda zaključil svoj del, ker je danes namenjeno več seveda strokovni razpravi oziroma obrazložitvi, bi pa vseeno prosil prej še državno sekretarko, gospo Ribič, kot sekretarko na resornem ministrstvu, kjer seveda sicer vodijo in upravljajo za temi domovi za starejše občane. Tako da hvala lepa za enkrat. Spoštovani, lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Dovolite, da predstavim še pogled na zgodbo o domovih za starejše s strani Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, pod katero pristojnost domovi tudi sodijo. Uvodoma bi želela izraziti sožalje vsem svojcem umrlih v domovih, za katere v preteklih mesecih v že tako zahtevni situaciji, ki jo je prinesel novi koronavirus, je bilo resnično veliko stisk. V vlogi direktorice Doma starejših občanov, ki sem jo z veseljem in z vso predanostjo upravljala pred nastopom funkcije državne sekretarke, lahko s suverenostjo rečem, da sem dodobra spoznala tudi delovanje domov za starejše iz druge perspektive. Domovi za starejše so od zunaj večinoma predstavljeni le kot institucije, v katerih bivajo starejše osebe in v katerih se izvaja institucionalno varstvo. Vendar domovi za starejše so veliko več. Vsem tem prebivalcem, stanovalcem, ki tam stanujejo in jih je nekaj čez 18 tisoč, predstavljajo domovi za starejše njihov dom, njihov intimni prostor in njihov prostor, kjer se počutijo varne. In vsi zaposleni in vodstvo domov se trudijo, da jim ta dom naredijo čim bolj domač in da se lahko stanovalci tam počutijo kot doma. Se pravi, da se trudijo, da jim naredijo približek njihovega doma. Tako kot imamo mi ostali svoj dom, za katerega skrbno skrbimo in ga tudi negujemo. Teh domov je v Sloveniji nekaj čez 100, natančneje 102. In v 90% domov za starejše okužb ni bilo, kar pomeni, da so ukrepi za preprečevanje in obvladovanje širjenja okužbe z virusom COVID-19 v teh domovih dosegli svoj namen. V prvem valu so se pojavila posamezna žarišča okužb. Podobno so se s tem soočale tudi ostale države, tako v Evropi kot tudi po svetu. Žarišča okužb so bila, kot že rečeno, v domu v Metliki, v Šmarjah, v Ljutomeru. Nekaj manj žarišča je bilo v domu v Horjulu ter v domu Vič Rudnik enota Bokalci. V preostalih domovih so imeli potrjeno okužbo med stanovalci, to je bila ena ali dve, in pa med zaposlenimi. Pri teh smo s sprejetimi ukrepi uspeli zajeziti oziroma preprečiti širjenje okužbe. Sedaj se stanje v domovih za starejše umirja. Vse naše aktivnosti so že usmerjene v prihodnost in sicer v oblikovanje načrta za obvladovanje okužb s COVID-19. Pri tem bomo izhajali iz praks
ki so se do sedaj pokazale za učinkovite. Trenutno na Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti oblikujemo delovno skupino za pripravo tega načrta za obvladovanje okužb s COVID-19, v katero bo vključena stroka, sami izvajalci in pa tudi predstavniki obeh ministrstev, tako Ministrstva za zdravje, kot tudi Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Ključna naloga te skupine bo pregled vseh ukrepov in dobrih praks, ki so se pojavile tekom obvladovanja te okužbe, ter priprava načrta v primeru drugega vala. Za primer drugega vala bodo tako oblikovane smernice, protokoli in usmeritve, kako bodo delovali izvajalci ob morebitnem tem drugem valu. Naš osnovni cilj je, da se zagotovi varnost in zaščita vseh stanovalcev in zaposlenih v domovih, ter da se v največji možni meri ohranja normalizacija življenja stanovalcev domov za starejše. Snovati bodoče ukrepe danes je seveda veliko boljši položaj kot tisti v času največjega izbruha, ko smo bili vsi v svetu iz dneva v dan soočeni z novimi dejstvi o tem virusu. Želela bi povedati tudi to, da sodelovanje s skupnostjo socialnih zavodov Slovenije poteka dobro. Dialog teče in tudi rešitve se oblikujejo tudi v sodelovanju z njimi. V zaključku poudarjam, da moramo tudi v bodoče slediti zdravstveni stroki, ki ima v tem procesu skorajda ključno vlogo. Brez sodelovanja z zdravstvenim sektorjem ne moremo narediti veliko. Potrebno je torej zaupanje. In naj za konec poudarim, da varstvo starejših ostaja ključna naloga in ključna tema našega ministrstva tudi po izteku te pandemije. Hvala. Hvala za besedo in lepo pozdravljeni. V zadnjem času je bilo v medijih večkrat omenjeno, da je v slovenskih domovih za starejše umrlo 70 ali celo 80% vseh umrlih za boleznijo COVID-19 v Sloveniji. Podatek je dejstvo. Bolezen ogroža starostnike. Številka pa je bila prikazana v kontekstu, da je bilo za stanovalce domov slabo poskrbljeno in da so bili premalo pogosto premeščeni v bolnišnice. Zaradi omenjene trditve in še nekaterih povezanih prihaja seveda v javnosti do nepotrebnih strahov in stisk, zlasti pri svojcih umrlih ali pri tistih, ki še imajo svoje ljudi v domovih za starejše. Zato menim, da je potrebna razlaga in obenem tudi navedba nekaterih dejstev. Prvič moramo vedeti, da zdravljenje v bolnišnici je v vsakem primeru, od otroške dobe pa do pozne starosti, smiselno takrat, ko lahko v bolnišnici nudimo zdravljenje, ki ga bolnik doma ne more biti deležen. Pa ga zaradi svoje bolezni seveda potrebuje, da ima tako imenovano indikacijo. Drugič moramo vedeti, da v bistvu za bolezen COVID-19 nimamo nekega uspešnega specifičnega zdravljenja, ki bi zmanjšalo bolezen, ki bi izboljšalo preživetje in tega zdravljenja nimamo niti izunaj bolnišnice, niti v bolnišnici. Pri mnogih bolnikih z COVID-19 sprejem v bolnišnico ni potreben, ne glede na to, ali so starostniki, ali so mlajši ljudje, saj bolezen v veliki meri poteka dovolj blago. Soočiti seveda pa se moramo, če govorimo o domovih, tudi z žalostnim življenjskim dejstvom, da med starostniki, zlasti med oskrbovanci naših domov za starostnike, živi veliko ljudi, ki se jim življenje počasi izteka. Tudi pri njih premeščanje v bolnišnico samo zato, ker so okuženi z novim koronavirusom, ni smiselno. V bolnišnico takih stanovalcev ne premeščamo tudi v primeru drugih okužb, ki se seveda pogosto pojavijo ob koncu življenja. Nekateri bolniki s COVID-19
tega se moramo tudi zavedati, lahko v bolnišnici pridobijo z intenzivnim podpornim zdravljenjem ali pa z umetnim predihavanjem. V tem primeru, če bi bilo tako zdravljenje indicirano, je vsekakor potrebna premestitev v bolnišnico. Ob tej odločitvi, ali bo bolnik premeščen v bolnišnico oziroma ga bomo v bolnišnici sprejeli, pa se moramo zavedati tudi, da je zdravljenje v bolnišnicah tvegano. Poleg bolnišničnih okužb in vseh zapletov intenzivnega zdravljenja, tisti, ki pogosto obravnavamo starostnike, poznamo tudi tako imenovani hospitalizem. Številni starostniki so po premestitvi v bolnišnico psihično hitro zelo spremenijo, ker se pač težje prilagajajo tujemu okolju in to je za njih lahko pogosto usodno. In še posebej moramo pretehtati tako odločitev, če vemo, da v bolnišnici ne bomo mogli nuditi nečesa, kar bo na bolnikovo zdravje in preživetje vplivalo pozitivno. Za razliko od nekaterih drugih bolezni, recimo nebakterijske pljučnice, za katero je premestitev smiselna, ker imamo pač antibiotik, ki ga bo bolnik dobil v žilo in mu bo nedvomno vsaj začasno pomagal. Za celostno razumevanje zlasti teh številk je treba povedati, da je pravzaprav v domovih v Sloveniji, ta podatek se nanaša na 20. maj, umrlo 52% vseh umrlih v državi. Dodatnih 29% so prispevale smrti stanovalcev, ki so umrli v bolnišnici. Zdaj, primerjave teh podatkov s tujino so težavne, ker se podatki ponekod nanašajo na oziroma ni jasno, ali se nanašajo na umrle stanovalce v celoti ali na umrle v domovih. Konkretno le za Francijo, Evropski center za nadzor in preprečevanje bolezni izrecno navaja, da je od 13.500 umrlih stanovalcev v socialno-varstvenih zavodih od teh umrlo 9.500 v zavodih, v bolnišnicah pa dobrih 3.000 ljudi, kar pomeni, da je v Franciji od vseh umrlih stanovalcev v domovih 25% umrlo v bolnišnici. V Sloveniji je tak preračun pokaže, da je v bolnišnici umrlo 36% vseh umrlih stanovalcev, kar seveda kaže, da je bil naš prag za premeščanje stanovalcev domov zaradi COVID-19 v bolnišnice nižji kot konkretno v Franciji. Med stanovalci domov za starejše v Sloveniji je bila smrtnost, kot najbrž veste, v celoti 26%. Med tistimi, ki so bili premeščeni v bolnišnico, pa 57%. Kar govori v prid temu, da kljub vsemu trudu bolnikom v bolnišnici ni bilo možno pomagati. Dobrih primerjav z tujino zaenkrat še nimamo, obstajajo posamezna poročila. V domu v Seattlu, to je objavljen članek, je umrlo 34% okuženih stanovalcev. Potem v mešanih domovih v Franciji, ki vključujejo tudi mladino s posebnimi potrebami, je umrlo 17% okuženih, v Nemčiji 20, na Švedskem 30, Irska poroča celo o 55% smrtnosti. Zdaj, na vsak način te številke nikjer niso spodbudne. Gre za veliko število starostnikov, ki je v tem prvem valu epidemije COVID-19 po svetu umrlo. Ampak vendarle smo lahko ob tej žalostni statistiki zadovoljni, da smo z velikimi napori, ki jih je omenila gospa državna sekretarka, epidemijo v domovih umirili. Največji problem v začetku sta predstavljala pravzaprav dva domova, v katerih smo bili z vsemi ukrepi seveda enostavno premalo hitri. Kasneje se je situacija v številnih domovih, kot je bilo rečeno, dobro uredila. Zato si predstavljamo, da smo na ta način rešili tudi v slovenskem merilu kar precej življenj. Hvala lepa. Dobar dan, lepo pozdravljeni.
Jaz bi zgodbo predstavil skozi oči klinika. Kot veste, je bil prvi dom, v katerega je udrla okužba COVID-19, prav dom starejših občanov v Metliki. In že na samem začetku, po prvih nekaj dneh, ko še nismo natančno vedeli niti s čim imamo opravka in kako se bo epidemija pravzaprav razvijala, smo bili naprošeni za obris vseh stanovalcev in pa zaposlenih. Že na samem začetku smo opazili, da pač, ko smo videli ta dom, kot vsi ostali, da domovi pravzaprav niso namenjeni temu, da se v njih obvladujejo epidemije, da pravzaprav se vodijo kot bolnišnice, ampak so to bolj bivališča ostarelih prebivalcev in da niti osebje ni izurjeno v tem, niti nima zadostnih virov. Zato smo se že od samega začetka prizadevali, napravili strategijo, kako tukaj pomagati in presekati te stvari. Da se v te domove pride zadosti zaščitne opreme, maske, rokavice, razkužila, plašči. Potem, da se ta osebje potem trenira, kako se to pravilno uporablja, da ne prenaša okužbe naprej na druge stanovalce oziroma da se ne okužijo sami in da učinkovito ovladajo epidemijo v svojem domu. In pravzaprav prav ta dom starostnikov v Metliki je bil ena taka dokaj uspešna zgodba, ki je kljub temu se bili prvi uspel zajeziti okužbo na lastnem terenu, tako da ni šla okužba preko vseh stanovalcev, ampak da se na neke točke ustavila. Tukaj bi še enkrat podaril na tem mestu, da edino, kar rešuje življenje v domovih ostarelih, je, da tja okužba ne pride oziroma, da se tam epidemija zaustavi čim prej, kot je to mogoče. Namreč, če mi zgolj odvažamo obolele v bolnišnice, pravzaprav imamo v tistem domu še vedno ljudi, ki so v inkubacijski dobi in bodo zboleli in tako naprej in tako naprej. Danes poznamo podatke, da 40% morda še kakšen procent več, vseh prenosov se zgodi, preden je oseba pravzaprav v resnici simptomatska, ko se razvijajo simptomi, pa potem ostalih 40-50-60% prenosov. To pomeni takrat tisti prvi trenutek, ko zaznamo bolnika v domu in tudi, če bi ga takoj umaknili, se je prenos že zgodil in bodo zboleli naslednji. Zato smo nekako skovali strategijo, da se dom razdeli na ta področja, kjer bodo bivali zdravi, neizpostavljeni stanovalci, potem na dom, kjer je ta tako imenovana siva cona, kjer so bili kontakti teh obolelih oziroma suspektni, in pa ta rdeča cona, kjer prebivajo prebivalci doma, ki so sicer zboleli, ampak nimajo težke klinične slike. Tukaj treba poudariti, da približno 70% starostnikov preboleva okužbo COVID za lahko klinično sliko, da bodi si ima prehodno povišeno temperaturo nekaj dni, ima nekaj nahoda, mogoče malo pokašlja, se slabše počuti, ampak ne gre pa tukaj za pljučnico, oziroma padec saturacije, padec tlaka in podobno. To smo mi tudi videvali pri teh oskrbovancih, pri nekaterih, ki so bili zdravljeni v bolnišnici in pa tudi pri tistih, ki so bolezen prebolevali v domovih. COVID virus očitno ima neko tako on-off funkcijo, se pravi, da tisti, ki nekako preboleva bolezen na blag način, ima več ali manj znake zgornjega respiratornega sistema in tako naprej, preboli bolezen brez kakšne večje pomoči, se pravi, zadosti tekočine, počitka, tako kot recimo pri običajni virozi. Potem pa imamo tisto fazo, kjer pa virus gre v pljuča, napade pljučni epitel, pojavi se infiltrat in tukaj lahko v hitrem času pride do poslabšanja. In tukaj pravzaprav je pomembno poudariti, da vsi taki bolniki, ki so imeli padec saturacije in so potrebovali bolnišnico, so bili premeščeni v bolnišnico, ampak tudi v bolnišnici izhod za njih ni bil posebno dober. Torej, tukaj bi še enkrat poudaril, da če želimo govoriti o reševanju življenj, življenje rešujemo na ta način, da dom pripravimo na ta način, da okužba noter ne pride, če pa okužba not zaznamo, je pa treba čim prej epidemijo v domu zaustaviti. In tukaj bi še enkrat pokazal dom Metlika in pa dom Naklo kot dva zelo uspešna primera. Spoštovani, dovolite, da v tej priložnosti tudi sam povem nekaj izkušenj iz doma starejših občanov Šmarje pri Jelšah, kamor se je splošna bolnišnica Cel in tudi sam osebno vključila 21. marca. Takrat smo bili obveščeni o naraščajočem številu okuženih oskrbovancev in pa seveda tudi zaposlenih. Bolnišnica Cel je takoj tja napotila tako imenovano interventno skupino, zdravnike in medicinske sestre, ki so prve dni pomagali pri oskrbi in pa tudi pri edukaciji kadra o tem, kako lahko sodelujejo
pomagajo pri obvladovanju okužbe COVID-19. 27. marca smo potem po sklepu kriznega štaba bolnišnice Celje tja napotili tudi konziliarno ekipo, ki je opravila pregled vseh oskrbovancev, takrat je bilo teh oskrbovancev skoraj da 190, in izdelala zdravniško mnenje o utemeljenosti napotovanja na bolnišnično oskrbo. V tem primeru je šlo za medicinski pregled dokumentacije tudi oskrbovancev z namenom, da je to nezavezujoče mnenje, ki pravzaprav potem pomaga zdravnikom, ki se odločajo o tem, ali bodo kje, kako in na kakšen način, ter predvsem kje bodo zdravili oskrbovanca, kam ga bodo napotovali. V nadaljevanju smo seveda v bolnišnici Celje sprejemali tudi oskrbovance iz DSO Šmarje pri Jelšah. Mogoče podatek, od skupaj 54 pacientov, ki smo jih zdravili, tako na intenzivnem oddelku kot tudi na običajnem oddelku, je bilo 27 oskrbovancev doma starejših občanov Šmarje pri Jelšah. Vseh okuženih v domu do včerajšnjega dne je bilo skupaj 124 oskrbovancev in okrog 38 tudi zaposlenih. 86 oskrbovancev je tam to okužbo tudi prebolelo. Vseh smrti skupaj je bilo 38. Še enkrat moram poudariti, da je bila odločitev, da skušamo pomagati edina možna v tistem času epidemije, kajti število je drastično naraščalo in s koordinacijo, zagotavljanjem pomoči zdravniškega kadra in tudi kadra zdravstvene nege, smo uspeli okužbo na tem domu, potem, ko smo izpeljali tudi akcijski načrt, nekako omejiti. Dejstvo je, da je bila okužba izjemno, izjemno naglo napredujoča, da je 124 okuženih oskrbovancev zelo visoka številka, ampak skupaj z vodstvom doma, z koordinatorji, z dodatnim osebjem iz cele regije in tudi iz države, smo nekako na koncu prišli do takšnega rezultata. Potrebno je povedati, da smo kljub vsemu za vse tiste, ki so potrebovali hospitalno obravnavo v splošni bolnišnici Celje poskrbeli, da smo tudi kontaktirali svojce takrat, ko se je zdravstveno stanje pacientov oziroma oskrbovancev v tem domu poslabšalo do takšne mere, da je bilo vprašanje, ali tega oskrbovanca napotiti v bolnišnico ali ne. Domska zdravnica je pravzaprav kontaktirala svojce in potem v dogovoru z njimi sprejela odločitev o nadaljni lokaciji zdravljenja. Tako da na koncu dovolite, da se res iskreno zahvalim tako vodstvu doma starejših občanov Šmarje pri Jelšah, kot tudi zdravstvenem domu Šmarje pri Jelšah z dr. Nasibovo in pa vsem tako prostovoljcem, kot tudi ostalim, ki so se vključili v pomoč, kajti v tem domu smo se poleg izjemno velikega števila obolelih, okuženih, srečevali seveda tudi z izpadom kadra. In ne nazadnje, še enkrat, pomemben del, skoraj 80% vseh dokazano okuženih v domu Šmarje pri Jelšah je to okužbo prebolelo tudi tam. Hvala lepa. Dobar dan tudi v mojem imenu. Že drugič nastopam na tej tiskovni konferenci z namenom, da osvetlim še pogled na paliativno oskrbo. O paliativni oskrbi vedno slučajno, verjamem, ne namenoma, govorimo na koncu, čeprav je to za večino bolnikov ena najpomembnejših oskrb, ki so jo pravzaprav deležni ob soočanju z napredovalo neozdravljivo boleznijo. Na tem mestu bi rada opozorila, da so v času epidemije COVID
življenjsko pot zaključili številni državljani Slovenije, ki sočasno niso bili okuženi s to boleznijo. In moram reči, da me kot zdravnico, ki se pretežno ukvarjam s paliativnimi boleznimi, boli, da na vse te svojce nekako pozabno, tako da bi to priliko izkoristila, da prav vsem izrečemo sožalje, ne glede na to, ali so bili sočasno okuženi s COVID-om, je izguba življenja enaka za vse. Bodi si v domu ali izven doma. Paliativne oskrbe se, ne glede na to, kako se trudimo spremeniti način razmišljanja in razumevanja, vedno drži nek tak zlovešč prizvok. Tako za bolnike kot njihove bližne, kakor tudi za zdravnike. Težko je namreč razumeti, da ne glede na ves tehnološki napredek medicine, na številna nova zdravila, operativne možnosti, umetne materiale, ki so na voljo, še vedno ogromen delež bolezni ostaja neozdravljivih. In da še vedno mnogo ljudi umre pred svojim časom. Za zdravnike in vse zdravstvene delavce je to dolgo časa bilo razumljeno kot poraz. In so se vedno pravzaprav nelagodno počutili, kadar je treba bolniku in njegovim bližnjim povedati resnico, da ne glede na ves trud, te bolezni ne bodo mogli premagati. Za bolnika je to soočanje z dejstvom, da kakorkoli ogromno napora vloži v boj z boleznijo, kakorkoli dobro preživi kemoterapije, obsevanje, intervencije, intubacije pri pljučnih boleznih. Ne glede na ves napor, se mogoče njegova bolezen ne bo iztekla tako, kot si želi. In vendar, ob soočanju z dejstvom, da je bolezen neozdravljiva, se je potrebno naučiti z njo živeti. In to je primarno poslanstvo paliativne oskrbe. Paliativna oskrba pomaga bolniku živeti z neozdravljivo boleznijo in iz tega življenja potegniti maksimalno, kar zmore glede na svoje telesno stanje. V načrtovanje so pritegneni tudi bolniku pomembni bližnji. Ta odločitev je odvisna od bolnika. Veliko bolnikov ne želi obremenjevati svojih bližnjih do točke, ko nujno tudi potrebujejo njihovo pomoč. In to je treba spoštovati. Paliativni načrt, o katerem se velikokrat govori, je pravzaprav pogovor o življenju s tako boleznijo. Ni nujno napisan dokument. Gre za to, da bolnika vedno seznanjamo s tem, kaj mu bo naslednje poslabšanje bolezni prineslo, s čim lahko računa, na kaj se mora pripraviti in kakšne omejitve neizogibno tako poslabšanje prinese. In na kateri točki seveda bo potreboval pomoč drugih ljudi. Vedno bolj upoštevamo tudi željo bolnika, da o svoji bolezni ne želi vedeti. Določeni bolniki živijo lažje, če se svojo boleznijo ne ukvarjajo. In tudi to je potrebno bolniku dopustiti in mu ob strani stati, takrat, ko se neke težave pač kljub temu pojavijo in jih lajšati v tem dogovoru na njemu primeren način. Paliativno načrtovanje torej pomeni, da se bolnik zaveda in zaveda tega, da je bolezen neozdravljiva, da se tega zavedajo tudi njegovi bližnji, ukolikor je to bolnikova želja. V primeru okužbe z virusom COVID se soočamo še z eno paliativno situacijo. Tako kot vam je že povedala profesor Beovičeva, gre za bolezen, ki jo za enkrat vzročno ne moremo pozdraviti. Kar pomeni, da imamo znotraj že neke paliativne bolezni še nastalo paliativno situacijo.
In tudi v tem primeru je pri načrtovanju oskrbe potreben pogovor z bolnikom. Mi se moramo zavedati, da določeni bolniki, ne glede na to, kakšna je ta okužba, seveda ne želijo bolnišničnega zdravljenja. Včasih je zmotno razmišljanje, da bolnik nima pravice odkloniti bolnišničnega zdravljenja tudi v primeru težke okužbe ali hudega poslabšanja. In vendar to pravico ima in to pravico moramo seveda ves čas upoštevati. Skratka, paliativno načrtovanje pomeni lažje življenje z neozdravljivo boleznijo, omogoča zdravstvenim strokovnjakom, ki so upleteni v tako oskrbo, lažje razumevanje bolnika in njegovih odločitev, ki so včasih drugačne od naših, in dopuščanje, da bolnik in če sam tako presodi, tudi njegovi bližnji aktivno sodelujejo pri načrtovanju njegovega življenja. Spoštovane novinarke tukaj in novinarji v dvorani Cankarjevega doma, prisotni v studiju TV Slovenija. Zdaj je čas za vprašanja za naše goste. Zato vas prosim, da ob zastavljenem vprašanju pred tem poveste, komu zastavljate posamezno vprašanje. Kdo bo prvi? Dajemo besedo studiju v TV Slovenija. Dobar dan, torej tudi iz studija na televiziji Slovenija. Za današnjo tiskovno konferenco smo prejeli nekaj novinarskih vprašanj. Novinarka Tjaša Škamperle iz Radija Koper zastavlja vprašanje, na katerega mora biti lahko odgovori profesorica doktorica Beović ali morda vi, vladni govorec veleposlanik Jelko Kacin. Vprašanje pa je takšno, ali je v lokalih še vedno prepovedano branje tiskovin in časopisov? In če je, zakaj? Hvala za vprašanje. Gre za podrobno navodilo, ki ga izdaja Nacionalni inštitut za javno zdravje. Kot mi je znano, je to še vedno prepovedano, ker gre pač za predmete, ki jih je težko razkužiti in lahko prehajajo iz rok v roke in na ta način veste, da so roke najpomembnejši vektor te bolezni, pač prenaša virus in bolezen. Hvala lepa. Še kako vprašanje za profesorico Beović? Ja, imamo še vprašanje za profesorico Beović in sicer ga zastavlja Janez Zalaznik, novinar spletnega portala Žurnal 24 in sicer zanima ga, kakšno je vaše stališče do popolnega odprtja šol in vrtcev, torej v polnih skupinah oziroma oddelkih. Ali menite, da je pametno v državo spuščati italijanske, angleške in švedske turiste? Torej dve vprašanji. Torej, glede šol se moramo zavedati, da niti kadrovsko, niti prostorsko ni mogoče izvajati pouka za vse učence, da bi bili razdeljeni v manjše skupine. Tako da en kompromis predstavljajo običajni razredi, ki jih potem epidemiološko recimo obravnavamo kot neko skupino ali pa družino. Če zboli eden od učencev, je seveda treba cel razred upoštevati kot visoko tvegane tesne stike. Seveda je to težje narediti pri razredu, ki ima 25 učencev, kot pri takem manjši skupini razdeljeni, kjer je učencev 10 do 12. Ampak še vedno je to možno zamejiti v skupini tega običajnega razreda. Ob seveda predpostavki, da se ta razred ne meša z drugimi razredi, ker v tem primeru bi pa bilo treba obravnavati v tej epidemiološki anketi
in zamejevanju izbruha nekaj 100 učencev in seveda tudi njihovih učiteljev, kar je pa bistveno težje izvedljivo in virusa oziroma bolezni ne bi mogli zamejiti. Zdaj, kar se tiče odpiranja mej, konkretno je Nacionalni inštitut za javno zdravje izdelal 2 merili. Prvo merilo upošteva število novih bolnikov v državi in drugo merilo kapaciteto države za diagnosticiranje in zamejevanje te bolezni, torej število testov, ki se opravljajo v vsakem primeru na število prebivalcev. In predlog odločevalcem je bil, da se ta merila upoštevajo, kadar se odloča o odprtju meje za državljane določene države. Hvala lepa. Še novinarji informativnega programa Televizije Slovenija nam pišejo takole. Na nas so se obrnili tolmači slovenskega znakovnega jezika s prošnjo za odgovor. Delo tolmačev slovenskega znakovnega jezika ste v času epidemije dodobra spoznali. Zaščitne maske po navodilu NIJZ prekrivajo polovico obraza in s tem mimiko obraza. Prekrivajo ustnice, kar onemogoča branje z ustnic, kar je sestavni del znakovnega jezika. To pa vpliva na nemoteno delo in lahko povzroči tudi napačen prevod. Kot eno izmed možnih rešitev vidimo v nošenju vizirjev, ki omogoča pogled na celotni obraz osebe z okvaro sluha in tolmača slovenskega znakovnega jezika. S sproščanjem ukrepov in tolmačenjem v različnih situacijah, delovnih organizacijah, zdravstvenih domovih, bolnišnicah in tako dalje, se s problemom nošenja zaščitnih mask dnevno srečujemo in smo odvisni od razumevanja sogovornika. Ker želimo biti odgovorni, prosimo za mnenje, ali je nošenje vizirjev primerna zaščita. Jaz ne bi rada nasprotovala kakšnim konkretnim navodilom, ki so še v veljavi in jih pripravlja Nacionalni inštitut za javno zdravje, ampak kot veste, ob izboljšanji epidemiološki situaciji se različne stvari sproščajo, pričakovati je, da bo tudi predpis glede nošenja mask drugačen. Vsekakor pa je treba vsa ta navodila upoštevati z razumevanjem, zakaj obstajajo in seveda da z neko pametjo, prav gotovo je možno znakovni jezik, torej delo tolmačev možno na določeno razdaljo, ki omogoča pač, ki onemogoča prenos virusa in v tem primeru seveda maska ni nujno potrebna. Dobra ideja je vizir, ki ste ga omenili, ukolikor seveda tudi ne ovira tega dela. Najlepša hvala za odgovor. Za vas, profesorica doktorica Bejović, nimamo več vprašanj. Imamo pa... Dovolite, da zdaj zastavimo kako vprašanje tukaj v Cankarjevem domu. Dva kolega novinarja čakata na besedo. Prosim najprej, kolegica. Nina Knaus, dnevnik za gospo Bejović najprej. Na temo zaščitnih mask imam tudi jaz vprašanje. Že nekaj časa, nekaj tednov zdravstvo potrdi komaj kakšno okužbo na dan. Ali drži, da je vaša strokovna skupina se že pred dnevi zavzela, da bi se sedanja zahteva, da nosimo zaščitne maske v zaprtih prostorih gostinskih lokalov, trgovin, spremenila v priporočilo? Kako bi bilo to videti v praksi, če ste tako priporočili? Ja, glede na nastalo situacijo bi bilo verjetno smiselno, da se maske uporabljajo samo takrat, kadar ne moremo držati ustrezne fizične distance oziroma v prostorih, kjer je veliko ljudi, kjer ponovadi ne samo, da ne gre za fizično distanco, ampak se lahko ob govorjenju ustvarja tudi to lebdenje virusa v zraku. Takrat bi bile maske še vedno smiselne. Seveda pa je vprašanje, ali bi to moral biti predpis ali priporočilo. Moje osebno mnenje je, da bi bilo verjetno vendarle bolje, da bi bil to predpis, da bi bila uporaba dosledna, ker seveda ne moremo pričakovati, da čisto vsak posamezen državljan razume, zakaj mora to uporabljati. Še za gospoda Gantarja.
imam vprašanje več. Najprej na temo napotitev bolnišnice oziroma diagnoz. Pri kar nekaj resnih diagnozah so predstavniki bolnišnic opozorili, da so se zmanjšale v zadnjem času, naprimer pri raku, pri srčnem infarktu, tudi pri možganskih kapeh. Kako boste dosegli bolnike, ki so verjetno resno bolni, ostali doma? Zdravstvo še vedno ne deluje v povsem enaki meri, kot je pred epidemijo, zaradi strogih zaščitnih ukrepov, zahtevnih zaščitnih ukrepov, lahko sprejmejo zdravniki manj bolnikov kot epidemijo. Kako boste na Ministrstvu za zdravje poskrbeli, da se ne bi zgubile te pomembne diagnoze, da bi bilo napotenih dovolj bolnikov na obravnavo k specialistom? Hvala lepa. Torej, vedeti moramo seveda, da je bila ves čas, tudi v roku epidemije, obravnava za bolnike, ki potrebujejo nujno zdravljenje, pa ne samo najnujnejše, ki more biti opravljeno znotraj 24 ur ali seveda takoj, ampak tudi za relativno nujne, se pravi pod napotitvijo hitro oziroma zelo hitro dostopno. Res pa je, kar omenjate, seveda, da delo v zdravstvenih zavodih še vedno ne poteka na enak način, kot je potekalo pred pojavom epidemije in verjetno še nekaj časa tudi ne bo. Kar pa ne pomeni, seveda, da bi bilo zdravstvo za vse bolnike, ki res potrebujejo pomoč, nedostopno. Jaz bi tukaj prosil in apeliral seveda na bolnike in tudi, da se obrnejo na svojega zdravnika in tudi sami, vkolikor čutijo znake, ki pomenijo, dajmo reči, tudi za laičnega pacienta alarm, da se pač obrnejo na zdravniško službo, da bodo tega zdravljenja seveda deležni pravočasno, namreč je ključno, kdaj se prične v nekaterih kritičnih primerih. Mi pa z strani ministrstva bomo probali poskrbeti oziroma zagotoviti tudi zdaj v po sprejetem splošnem dogovoru, takoj z dodatnim aneksom, da bi našli neko rešitev tudi za skrajševanje čakalnih dob za tiste, kjer pa lahko pride do dodatnega poslabšanja zdravja zaradi pač dolgega čakanja na obravnavo. To je sicer problem, ki se vleče že odprej, ni pa zato danes nič manjši in je pa treba vedeti seveda, da delamo v drugačnih razmerah, da je zdravstveni sistem kadrovsko in prostorsko omejen in da tu iščemo pač neko optimalno rešitev, da bi ljudje seveda bili pravočasno deležni zdravstvene oskrbe oziroma zdravljenja. Pomeni to dodatno delo do pol dan med vikendi? Lejte, poskušali bomo se dogovoriti. Jaz sem imel že tudi en razgovor za sindikati. Treba bo najdeti rešitev na več načinov. Predvsem moramo tudi zagotoviti res dodatna sredstva, znati te ljudi, tudi motivirati, tudi stimulirati. Jaz mislim, da se sicer zdravstveni delavci zavedajo, da bo potrebno poskrbeti zdaj v tem trenutku za večje število bolnikov in kot rečeno, poskušali bomo pač vključiti vse, ki so pripravljeni delati in ki lahko seveda pomagajo pri tem. Kako pa boste reševali minus v zdravstveni blagajni po trenutnih ocenah, ga bo konec leta nekje okrog 129 milijonov? Boste dali dodatne proračunske injekcije v zdravstvu, razmišljate morda tudi o omejitvi košarice pravic? Lejte, o omejitvi košarice pravic v tem trenutku seveda ne razmišljamo. Kar se tiče dodatnih sredstev, seveda bodo potrebna. Eno so tista, ki jih bo proračun zagotovil za vsa zdravljenja povezana z COVID-19. Drugo je pa to, kar smo že zdaj predlagali v tem korona paketu, ki je zdaj v obravnavi. Se pravi, da bodo zdravstvene ustanove dobile, oziroma pač javni zavodi in tudi zasebni, dobili 80% kritja nerealiziranega programa, glede na svoje materialne stroške dela, ki jih imajo. Nižji so edino materialni stroški bili ob nižji porabi v tem trenutku.
In za seveda v drugem delu leta bo pa treba dejansko videti, koliko se bo zmanjšal priliv sredstev oziroma prispevkov v zdravstveno blagajno in seveda tudi tam najdete ustrezne rešitve. V vsakem primeru pa mislim, da brez dodatnega proračunskega denarja ne bo šlo. Zdaj pa besedo še kolega. Ja, še mogoče za gospoda ministra. Gospod minister, še vprašanje tukaj. Tadej Rešovnik, Pop TV. Torej, slišali smo, strinjate se, vi in vaši kolegi, da so starostniki dobili neko optimalno oskrbo v domovih. Zakaj torej ste se osebno zauzeli za premestitev starostnikov, recimo iz Ljutomera v Ptujsko bolnišnico, če je v domovih za njih povsem dobro poskrbljeno? Med temi tremi domovi, ki jih ves čas izpostavljamo in kjer je bilo seveda največje število okuženih, je bil povsod, dajmo reči, nek specifičen razlog. In menili smo, da glede na pomoč, ki je bila v Ljutomeru prisotna strani in splošne bolnišnice Murska Sobota in potem tudi kliničnega centra v Mariboru v nadaljevanju, vmes pa seveda tudi strani zdravstvenih domov in dodatno osebja z področja zdravstvene nege, je bilo ves čas prisotno tudi razmišljanje ali pa pomisleki v možnosti različnega premeščanja teh okuženih starostnikov znotraj same institucije. In jaz sem želel seveda takrat dosežiti, ne da bi se premeščalo vse starostnike, ampak da bi jih samo v manjšem delu razbremenili, zato da bi se lahko organizirali v samem domu za starejše občane Ljutomer, opravili ustrezno očiščenje, ki še po dolgem času, ko sem še jaz bil na obisku pri njih in je že bila ta epidemija oziroma okužba v polnem teku, ni bilo izvedeno. Tako da šlo je predvsem za premostitev neke krize, za pripravo pogojev, zato da se potem lahko okužba znotraj samega doma omeji. To je na vse zadnje tudi princip, o katerem smo ves čas govorili tudi znotraj strokovne skupine in tudi v bodoče bo aktualen, da pač v začetnem delu ravno zaradi lažje prilagoditve novim razmeram ob okužbi damo nekaj časa in možnosti, da se seveda ustrezno tak dom organizira, da se okužbo in seveda prepreči nadaljnje širjenje. Rekli ste, ne bi premestili vseh, katere bi premestili, po kakem ključu? No, seveda bi bili premeščeni en določen del okuženih, s tem, da še enkrat ne na podlagi medicinske indikacije, kar velja sicer pri hospitalizacijah oziroma pri sprejemu v bolnišnico. Zgolj razbremenitev v določenem številu za ustrezno organizacijo in pripravo prostorov znotraj samega doma. Mogoče samo še te številke, ki jih je najprej posredoval NIJZ. Na začetku je bila ta številka, torej umrlih oskrbovancev, ki so umrli na koncu bi 10, kasneje 31, pa čeprav jih v tem obdobju v resnici niti ni umrlo 21. Zakaj so te številke bile napačene in kako naj si jih razlagamo? Spremembe v številkah so bile, ker določene podatke smo zbirali mi preko tekočih povezav vsakodnevnih, se pravi med institucijo in med ministrstvom za zdravje, medtem ko je postopek zbiranja podatkov strani NIJZ-ja, ki tudi zbere sicer večje število podatkov za določenim zamikom, in seveda tu je prihajalo nekaj časa do razhajanja v podatkih, bolj zaradi metodologije, načina zbiranja, kot pa seveda ne zaradi napake. No. Kako je lahko napačna metodologija kriva za to, da se na neki točki ne ve, koliko ljudi je umrlo v bolnišnici? Ne, ni napačna metodologija. Spravim, gre za podatke, ki lahko prihajajo z zamikom. Mi lahko dobimo, če danes pokličemo sedani podatek, NIJZ bo imel ta podatek na podlagi njihovih anket, lahko čez en dan, dva dni, ali pač odvisno od načina dela, ker zbirajo več podatkov. Če tukaj eno vprašanje vzamemo iz dvorane, potem pa gremo spet v studio. Uška Rusič,
časopisa Dnevnik. Lahko stopite malo bliže. Ja. Bliže mikrofonu. Urška Rus iz časopisa Dnevnik, imam vprašanje za dr. Beović. Bazeni in zdravilišča so se skladno s časovnico vlade pripravljali na ponovno odprtje s 1. junijem. Pred dnevi, prejšnji petek, pa je bilo na tej tiskovni konferenci povedano, da bo verjetno treba na njihovo odprtje počakati še do julija. Zanima me, ali se je časovnica za zdravilišča in bazene torej spremenila in ali obstajajo kakšna specifična zdravstvena tveganja, ali obstaja kakšen zdravstveni razlog za poznejše odpiranje zdravilišč in bazenov. In še dodatno, kdaj in kako bo pacijentom, ki potrebujejo zdraviliško zdravljenje, to ponovno omogočeno? Ja. Strokovna skupina je obravnavala oboje, tako zdravljenje oziroma uporabo bazenov, kot zdraviliško zdravljenje in se je strinjala, da je oboje možno v trenutni epidemiološki situaciji odpreti, seveda ob upoštevanju vseh higienskih navodil, ki jih pripravlja NIJZ. Kot v preteklosti, seveda strokovna skupina oceni, da je neko odpiranje dejavnosti možno, kakšna bo pa dinamika tega odpiranja, je pa odvisno od vlade, ki se pač odloči, kakšni bodo sklopi odpiranja. Kot veste, pa po drugi strani strokovna skupina vse skozi zagovarja stopenski pristop k odpiranju, zato da imamo umestno fazo, v kateri opazujemo, ali se stanje poslabšuje in potem ne gremo naprej v odpiranje, namesto da bi odprli vse naenkrat in potem zapirali nazaj. Tako da vam ne znam povedati, v kakšnem sklopu so posamezne dejavnosti, ki sicer imajo v tej epidemiološki situaciji soglasje stroke. Specifična zdravstvena tveganja pri bazenih in zdraviliščih torej ne obstajajo? Seveda obstajajo, vse zato pa je treba to uporabljati za določenimi navodili. Določene te terapije oziroma wellnessi so povezani s tvorbo aerosola. To je prav gotovo zdravstveno tveganje pri prenosu tega virusa. Poleg tega seveda je treba poskrbeti, da ljudje niso v preveč tesnem stiku v bazenih, kjer bi lahko seveda prihajalo do prenosa virusa. Potem je treba zagotavljati kloriranost vode, ki zmanjšuje možnost prenosa virusa. Skratka, obstajajo seveda zdravstvena tveganja, ki jih naslavlja jo navodila Nacionalnega inštituta. Zdaj pa gremo nazaj v studio. Novinarsko vprašanje za ministra za zdravje Tomaža Gantarja zastavlja novinarka televizije Slovenija Špela Lobe. Dobar dan. Zanima me, kako bo z nakupovanjem zaščitne in varovalne opreme, torej kako bodo bolnišnice in zdravstveni domovi to opremo nabavljali od pravzaprav začetka junija naprej. Ali bodo povsem sami sebi prepuščeni pri tej nabavi, bo država še pomagala, kakšen bo ta postopek? Ja, torej v kolikor seveda se razmere normalizirajo in v tem trenutku seveda smo v stanju, ko je epidemiološka situacija ugodna, potem bodo izvajalci, se pravi bolnišnice, zdravstveni domovi, naprej nabavljali opremo, tako kot so jo tudi pred epidemijo. To pomeni, da so jo nabavljali vsak glede na svoje potrebe. Je pa dejstvo seveda, da bojo potrebovali nekoliko več zaloge, o tem se pogovarjamo. In druga stvar je, seveda, da bodo imeli za to tudi nekaj več stroškov.
Tu bomo poskušali z aneksom nekako te stroške priznati v obliki večjega deleža materialnih stroškov pri ceni zdravstvene storitve. Zdaj obstaja seveda še ena možnost, vkolikor bo interes, jaz sem jo že omenil, tudi na naših sestankih, da tu lahko v primeru interesa gremo tudi v neko skupno javno naročilo, se pravi centralno naročilo te varovalne opreme, vkolikor se pravim bo izražen interes in ga tudi s pomočjo ministrstva lahko izpeljemo. Kakšno pa je stanje te zaščitne opreme zdaj po bolnišnicah, po zdravstvenih domovih? Zdaj vam tega ne vem povedati, vem, da je zadostuje, ne vem pa, koliko imajo zalog, za koliko časa v tem trenutku. Zato ste me... A se bodo kaj znižali standardi zaščite, recimo v ambulantah, tistih pač ambulantah, kjer ne delajo z bolniki s COVID-19? Ne, seveda ne moramo govoriti o zniževanju standardov. Jaz mislim celo, da bo potrebno zdaj kar nekaj časa seveda prvič imeti naprej pri vstopnih točkah seveda tudi COVID ambulante, se pravi ločeno obravnavo pacijentov, ki imajo znake respiratornega infekta in seveda z vso možnostjo testiranja. Medtem ko za sprejete bolnike v bolnišnico, se pravi za elektivne sprejeme, pa tako veljajo navodila, se pravi ponovno z dobro epidemiološko anamnezo in tako naprej z pripravljenimi vprašalniki in to se mi zdi, da bo kar še nekaj časa naša realnost tudi pri delu v zdravstvu. Hvala, bi mogoče izkoristila priložnost pa direktorja obeh bolnišnic vprašala, kakšno je stanje zaščitne opreme pri njih in kako bodo od zdaj naprej naročali. Hvala. Novinarka sprašuje direktorja obeh bolnišnic, kakšno je stanje zaščitne opreme v vaših bolnišnicah. Pri nas je stanje zaščitne opreme dobro. Zaščitne maske se spet lahko nabavlja po cenah, ki so bile pred epidemijo, so dostopne. Tudi ostale zaščitne opreme trenutno je dovolj. Imamo tudi nekaj zalog, tako da to zdaj nekako ni več na dnevnem redu. Vas tudi ne skrbi v prihodnje, ko boste morali sami naročati? A ste bolj zainteresirani za to skupno naročilo, ki ga je minister omenil? Zdaj to različno. Skupno naročilo je seveda zelo dobrodošlo, tukaj se tudi potencialno lahko nekoliko vpliva na ceno, če je dober pogajalec, skrbi nas pa tukaj, kdaj bo to skupno naročilo prišlo. Če se spomnimo zgodbe z evropskim skupnim naročilom, rajši poskrbimo pravočasno, ampak če se bo izkazalo, da so ta skupna naročila dobra, se pa seveda z veseljem pridružujemo. Tudi smo izrazili interes, da bomo pri teh skupnih naročilih sodelovali. Še strokovni direktor splošne bolnišnice Celje. Ja, tudi v splošni bolnišnici Celje težav z osebno varovalno opremo nimamo, tako da imamo zalog za nekaj tednov ob trenutnem organizaciji dela. Tako da planiramo pa že tudi nova naročila, tako da si lahko zagotovimo dodatne zaloge, seveda potem za jesenski čas. Hvala lepa. Hvala. Čakaj še malo boljše kako vprašanje za vas. Za koga imate vprašanje v studiju? Imamo vprašanje za ministra Gantarja. Janez Zalaznik, novinar spletnega portala Žurnal 24, piše takole. Na ministrstvu za notranje zadeve so mi odgovorili, da je ministrstvo za zdravje pristojno ministrstvo za odlok o odrejanju in izvajanju ukrepov povezanih s preprečevanjem širjenja COVID-19 na mejnih prehodih na zunanji meji in na kontrolnih točkah na notranjih mejah Republike Slovenije. Zato vam zastavljam naslednje vprašanje. Zakaj ste predlagali in 14. maja v uradnem listu objavili ta odlok? Zakaj je bila potrebna sprememba prejšnjega odloka? Je bila usklajena z ministrstvom za notranje zadeve? Zakaj se je z objavo tako mudilo, da ste ga 3 dni kasneje že morali popravljati? Zakaj ste 17. maja v uradnem listu objavili spremembe in dopolnitve omenjenega odloka? Katere odredbe, sklepi, odloki, navodila ali druge odločitve vlade ali ministrstva sploh prenehajo veljati s koncem epidemije? Ja.
Poglejte, prvič, tu ne gre za odlok, seveda, ki je v prvi vrsti tisti, ki bi ga Ministrstvo za zdravje pripravljalo in tudi to je v tem trenutku spremenjeno. Spravi, gre pa za kompleksne odloke, ki posegajo seveda na različna področja, se pravi na notranje zadeve, tudi na zunanje zadeve in tle so dejansko vključeni trije resorji. Poleg tega je treba vedeti, da so epidemiološke situacije v državah, s katerimi meji Slovenija in seveda tudi v ostalih, glede na to, da imamo, če ne drugega, ne vem, tranzitni ali pa transportni promet tudi iz držav, ki ne sodijo v okvir Schengena in zahtevajo poseben režim. Zato se ta odlok lahko tudi pogosto spreminja, glede na to, da se na nivoju Nacionalnega inštituta za javno zdravje seveda tekoče spremlja epidemiološke situacije v naši državi in tudi v sosednjih državah. In glede na to seveda so tudi spremembe odloka seveda tudi največkrat potrebne. In jaz mislim, da tu je važno predvsem to, kar je bilo večkrat rečeno tudi pri sproščanju ukrepov, tudi danes je bilo že omenjeno, se pravi, eno je epidemiološka situacija, drugo je testiranja v določeni državi in seveda zmogljivosti zdravstvenega sistema in na podlagi teh parametrov bolj ali manj tudi Nacionalni inštitut za javno zdravje predlaga, kje so potrebne večje ali manjše omejitve in mi seveda poskušamo z ostalimi resorji to uskladiti in zato tudi predlagamo ustrezne spremembe. Hvala lepa. Alen Salihovič, novinar Radija Ognjišče, pa sprašuje, v minulih dneh so nekateri govorili celo o genocidu nad starejšimi v domovih zaradi COVID-19. Ali ne gre pri tovrstni oceni za preveliko posploševanje in dajanje negativne ocene zdravstvenim delavcem in ostalim v domovih za ostarele? No, jaz mislim, da je moje iskreno osebno mnenje je, da gre tukaj predvsem za to, da je zdravstvo v teh diskusijah bolj kolateralna škoda in da gre predvsem v prvi vrsti za politično vprašanje in nekako skušati prikazati delo obstoječe vlade v drugačni luči. Jaz mislim, da so na tej tiskovni konferenci kolegi, predvsem strokovne ekipe, danes uspeli obrazložiti, zakaj in na kakšen način se je delalo v domovih, da so bili rezultati dobri, predvsem pa dejstvo, da so bili vsi, ki so potrebovali bolnišnično zdravljenje, tudi v bolnišnice premeščeni. In morda je treba vedeti ob tem tudi to, kar je bilo danes tudi že poudarjeno, da bolezen COVID-19 poteka seveda lahko na različne načine. K sreči v veliki večini primerov poteka brez težje simptomatike in tudi hospitalizacija in premeščanje teh bolnikov zato ni smiselna, niti medicinsko indicirana. Spravo, tam pa, kjer je pa to bilo narejeno in jaz še enkrat sem dolžen tu zahvalo vsem strokovnim ekipam, ki so sodelovale in pomagale domovom za starejše občane z zdravstvenega vidika, glede na to, da se vsi zavedamo, da so kadrovsko in seveda tudi prostorsko prisotne pač velike omejitve. Če dovolite, bi zdaj zastavili kako vprašanje še tukaj v dvorani, prosim. Ko spremljam tuje medije, slišim na primer, da se ministri za zdravje in predsednik in tako naprej sprašujejo, kaj so v primeru starejših v domovih za starejše naredili narobe, ker je delež umrlih 65%, 50%, celo pod 50%. Pri nas je ta delež 80%, pa vendar si čestitamo. 87 umrlih stanovalcev, pa 107 od 107 umrlih jih je bilo 87 iz domov. Zdaj jaz v matematiki nisem najbolj močna, priznam, ampak to je več kot 80%, ali ni? Lejte, težko je primerjati, to je bilo že danes enkrat obrazloženo, podatke različnih držav. Prvič, Slovenija ima
tudi število postelj v domovih za starejše občane nad povprečjem EU-ja. To mislim, da je za približno 7 postelj na 10.000 prebivalcev, kar je 1500 postelj več. Starostna struktura v naših domovih, ti, ki so bili prizadeti z COVID-19, je, mislim, da so bili okrog 86 let stari. In že kot takšni, če gledamo samo starostno skupino vseh, ki so umrli, je ta starostna skupina pri nas seveda oziroma število posledica pač skupine, kateri pripadajo, žal. Mislim, da je bilo prej v predhodnih predstavitvah dobro obrazloženo, kje so razlike in da so dejansko težko primerljivi podatki različnih držav, ker so zbirani na zelo različen način. In če gledamo realno, tudi tu je bil dan podatek, da jih je pri nas v domovih bistveno več ozdravelo od COVID-19, jih je pa večji delež hospitaliziranih umrlo in dejansko so bile tam prave indikacije za sprejem v bolnišnico, ker se je pač pokazalo z samim zdravljenjem. To vaše vprašanje, če dovolite, želita dopolniti s svojim odgovorom tudi profesorica doktorica Bojana Beović in tudi direktor bolnišnice Golnik, doktor Aleš Rozman. Jaz sem že v svoji predstavitvi razložila te številke in dovolite, da jih še enkrat, zato ker sem bila mogoče prehitra. Podatki, ki jih navajajo tuji mediji, se nanašajo ali na celokupno smrtnost ljudi, ki živijo v domovih, ali pa na tiste, ki so umrli v domovih. Tega se iz teh podatkov ne da razbrati in zato so te primerjave otežene. Ampak če v Sloveniji pogledamo, kakšen delež od celokupno umrlih je umrl v domovih, je to 52%. Če pa pogledamo, koliko stanovalcev domov je umrlo, je pa res ta številka, ki ste jo navedli. Zato morate biti pri tujih poročilih pozorni, kako se da to primerjati. Jaz sem sama šla do teh tujih poročil in moram reči, da tega nisem mogla razbrati. Kjer pa sem razbrala, to so pa te francoske številke, v njihovem primeru jih je bistveno več umrlo v domovih kot pri nas. Pri nas jih je bilo več premeščenih v bolnišnico. Pa še nekaj lahko razberemo iz teh francoskih številk. Če je v Franciji umrlo v domovih 13.500 ljudi pri 66 milijonski populaciji, to pomeni, da bi pri nas v domovih moralo umreti blizu 400 ljudi. Kot veste, jih je umrlo 86. Morda bi še dodatno vprašanje, kako pojasnjujete te liste, sezname v bistvu, ali ne vem, če lahko to pač imenujem sezname, ljudi, ki so bili vnaprej triažirani, to se pravi te, ki v domovih za starejše, to se pravi te, ki bodo ostali v domovih in dobili paliativno nego in te, ki bodo šli v bolnišnice in dobili bolnišnično nego. Te liste, nekateri direktori so me upozorili na te liste tudi v smislu, da so vam pisali pisma, da so to diskriminatorni seznami, da se triaža ne more delati vnaprej. Kaj je s tem? Kje je prišlo do nesporazuma ali do komunikacijskega? Tukaj jaz ne poznam nobenih list, ki bi pomenile imena ljudi in potem neke oznake, kam gre kdo. Verjetno so vse ta medijska poročila nanašajo na to, ker je upisal že dr. Vindišar, da se pri bolniku pač zdravniki odločamo o njegovem stanju. In seveda je pametno, to delamo praktično vsak dan v bolnišnicah, da premišljujemo in tudi zapišemo, recimo pri tem je smiselno narediti ta poseg, pri drugem bolniku pa ne. Pri tem je smiselna intubacija, pri drugem bolniku pa ne. Na tak način seveda se naredi tudi pri hudo bolnih v domovih, ker potem pride urgentna služba po noči, ko se stanje poslabša in ima neko orientacijo, v kakšni fazi bolezni vse skupaj je. To je zapisano. Še vedno obstaja seveda tukaj možnost, to se mi rečemo v bolnišnici žal zgodi, da se takega bolnika vendarle pripelje v bolnišnico, kjer mu seveda ne moramo pomagati, ampak samo povečamo trpljenje. Si predstavljate, predstavljamo ga iz rešilca na nosila, tam čaka in tako naprej. Na koncu ugotovimo, da je bil pripeljan pravzaprav
v stanju, v katerem bi lahko v miru zaspal, da dobesedno povem v domu. To so informacije, s katerimi se seznani tega zdravnika, ki je v urgentni situaciji, pač se sreča s tem bolnikom, kakšno je njegovo stanje. Ampak sprašujem prav za ta posebna navodila, ki so bila dana, da naj se v dveh dneh triažira stanovalce. Ne, mislim, na to so se odzvali tudi direktori, jaz sem dobila celo vaša navodila z ministrstva, da naj se to naredi. Pa v bistvu te algoritme, dobro, algoritmi sami po sebi niso sporni. Ampak, če smo... Tega jaz ne poznam in tudi kolegi se oglašajo, da bi bilo kakršno koli navodilo, da je treba vse domove striažirati v dveh dneh. Na spletni strani so bila ta navodila, kako se pripravi palijativni načrt, posebej za to obdobje. To je pripravila magistrica Lopuhova, ki je vodilna strokovnjakinja za to v Sloveniji. Ampak tukaj ne gre za neko, mislim, na nek tak način, da bi imeli v dveh dneh vse zastrežirati in potem bo tako. Ker seveda zgodilo se je, to se vedno zgodi, da je nekdo bil ocenjen kot v slabem stanju, da ni dobro, da se ga intenzivno zdravi, pa je bil vendarle pripeljan, pa smo ga vendarle dali na ventilator in veste, to so potem grozne situacije. O čem je torej direktor Čampa govoril, ko se je izrazil, da so to liste za odstrel in naprimer, o čem je pisala doktor Urška Močnik, direktorica Idrije, ki je napisala, da so te seznami vnaprej diskriminatorni do starejših in da bo prišlo do tožb. Glejte, to so zelo občutljiva vprašanja in predlagam, da odgovorijo tisti, ki so se v svojem delu srečevali točno s tem. Direktor bolnišnice, dr. Rozmar na Golniku, je imel nekaj takih primerov in najbolje, da on odgovori na to vaše dodatno vprašanje. Jaz bi samo še en stavek dodala, to so izjemno hude obtožbe, ki letijo na slovenske zdravnike. Jaz se tukaj čudem zdravniški zbornici, kdo pa je to delal? Na navodila strokovne skupine, ker to so bila navodila strokovne skupine, nek zdravnik Muženič je napisal na socialnih omrežjih, da bo ta navodila vrgal v koš, ker je to... To je pa, da to sploh nima povezave s palijativo. Mislim, za ta navodila jaz... Jaz samo povzemam zdravnike, da ne boste... Rekli. Ne vem, ampak... Glejte, socialna omrežja so eno, spletne strani ministrstva za zdravje so pa nekaj drugega. Doktor Muženič je to javno napisal. Doktor Rozman. Takole, bom poskušal še jaz par pojasnitev dati. Mislim, da sta bila moja nastopajoča pred mano dosti jasna sicer. Ampak v celi situaciji je šlo za to, kot smo vam že povedali, vsi bolniki, ki so rabili bolnišnico, ki so rabili dodatni kisik ali pa intervensko terapijo, ki jo v domu niso mogli dati, so bili pripeljani v bolnišnico, med njimi tudi nekaj dodatni, ki so pravzaprav prebolevali v bolnišnicah bolezen z blago klinično sliko in pravzaprav bolnišnico niti ne bi potrebovali. Tako da na to z stran, da bi se nek genocid na starostnike dogajal, tukaj že sami podatki govorijo za to, da pravzaprav se to ni dogajalo. Lahko pa govorim tudi skozi druge oči. Bil sem koordinator za Spodnjo Gorenjsko, kar se tiče domov za ostarelih in kako obvladovati okužbo oziroma epidemije v njih. Dejansko smo nekako prosili domske zdravnike in pa tudi specialiste za palijativ, da se nekoliko poglobi ta slika o palijativnem stanju oziroma v tem, kakšne zmožnosti imajo ti bolniki, ki so trenutno v oskrbi. Vemo namreč, da takrat, ko bolnik zboli za neko dodatno boleznjo, izgleda funkcionalno bistveno slabši in mogoče mislimo, da je res umirajoč, pa mogoče še ni in da se ne bi zgodila krivica, smo nekako poprosili, da v nekem pametnem času skušal z vsemi bolniki spostaviti kontakt in jih pregledati, narediti tak osnoven pregled in skozi to mogoče tudi ugotoviti, da niso deležni določene palijativne oskrbi, ki bi jim sicer prepadala. To ga predvsem za tiste bolnike, ki imajo druge kronične bolezni, kot so, ne vem, Alzheimerjev demenca s popolno nepokretnostjo, potem raki v končnem stanju njihove bolezni, pa ne nanaša se to toliko na COVID-19, ampak na to, da mogoče pa kdo nima dosto olajšanih bolečin oziroma, da kdo nima drugih potreb zadovoljenih. To ne gre samo za COVID. In pravzaprav te liste, ki ste jih najbolj videli v nekaterih časopisih in tako naprej, to niso liste, ki bi preprečevale, da kdo ne pride v bolnišnico, ampak pravzaprav en zapisek za dežurnega zdravnika, ki pride mogoče sredi noči, ko dobi klic, da se lažje orientira. Še magistrica Lopuhova bi rada dodala nekaj misli.
Ja, tudi jaz bi rada dopolnila ta odgovor. Mislim da sicer, da je dr. Rozman v celoti povzel namen tega, kar smo pripravili na ministrstvu. Prav zato, ker smo načrtovali oziroma pričakovali, da se bo lahko zgodilo, da bo naenkrat zelo veliko okuženih in da bo dežurni zdravnik soočen s situacijo, ko ne bo mogel pregledati čisto vseh kartonov, pridobiti podatkov o anamnezo od čisto vsakega bolnika, smo res zaprosili domske zdravnike, da pripravijo kratke povzetke svojih bolnikov, svojih stanovalcev, ki pomenijo pravzaprav izpis njihovih diagnoz in oceno stanja, kakšen je ta stanovalec. Ne? Niso namenjene popolnoma v nobenem smislu temu, kar ste vi rekla, odstrelu, ne? Odstrelu določenih... No, ste pač povzela te besede, ja. Odstrelu določenih stanovalcev, ne? Ampak ne vem, če si predstavljate situacijo, ko pride zdravnik ob treh po noči, nima na voljo vse dokumentacije oziroma dobi 3 cm debu karton na vpogled, zraven ima stanovalca, ki že težko diha, ki se duši, ne ve, ali gre to za osnovno napredovalo bolezen, zaradi katere stanovalec čist po poteku te bolezni lahko tudi umre, ali gre za poslabšanje zaradi novo nastale okužbe. Skratka, pogleda list, kjer so izpisane diagnoze, opis stanja stanovalca, kakšen je bil pred tem poslabšanjem. Jaz mislim, da težko rečete, da je to namenjeno ravno, tako kot ste citirala, odstrelu. Ampak neka hvaležna pomoč, ki je namenjena hitrejšemu in boljšemu odločanju tega zdravnika, ki se tam znajde ob tem stanovalcu. Kako pa pojasnite potem, da je od 319 okuženih, zdaj ne vem, če so to čist točni podatki, stanovalcev za domo starejše, v bistvu bilo hospitaliziranih samo 52, to je pa le 16%, zdaj spet moja matematika ni najboljša, ampak rečemo, 16%, to se pravi od najbolj ogroženih, jih konča v bolnišnici samo 16% teh okuženih. S tem, da v bistvu v domu imajo, so kadrovsko podhranjeni, poznamo to tiho hipoksemijo, ko v bistvu pade kisik v krvi, sredi noči, tam sta pa dve sestri, na primer. To govorim za okužene. Kadar se tako poslabšanje zgodi sredi noči, vsak dom že sedaj, ne glede na to, aj poslabšanje zaradi okužbe s COVID-om ali iz katerega koli razloga kliče urgentno službo. Tako kot jo kličejo tudi od doma, tako isto poslabšanje se ti lahko zgodi tudi doma. In urgentna služba, ko pride, oceni, ali ob takem poslabšanju bolnik potrebuje hospitalno zdravljenje ali ne. To je stvar ocene. Ti pa zelo pomaga, če ti imaš nekaj osnovnih podatkov, tako kot sem prej povedala, ali je to poslabšanje, pričakovano poslabšanje v luči že obstoječe bolezni, ali gre za neko novo, nenadno, akutno situacijo, ki ni povezana z osnovno boleznjo. Pa so bili te podatki tudi narejeni za starejše osebe doma? Večinoma strani splošnih zdravnikov. Ne? Tukaj se vede, problem, kadar se poslabšanje zgodi spet izven delovnega časa tega osebnega zdravnika, ki sicer poslabšanja v okviru osnovne bolezni lahko predvideva in tukaj so bili potem svojci tisti, ki so morali podati anamnezo, ali gre za nekaj, kar se je zgodil trenutno, akutno, ali gre za pričakovano poslabšanje. Smo pa tudi želeli, ne, da bi bila večja komunikacija med osebnimi zdravniki na domu in dežurnimi zdravniki, če bi se število okužb v Sloveniji drastično povečevalo. Enak sistem. Uh-huh. Ja. Pa še nekaj bi dodala, se upravičujem, zdaj sem pa res že malo dolga, ampak samo še to, zdaj boste po novem okužene stanovalce vendarle dajali iz domov v bolnišnice, zato da se bo okužba lažje kontrolirala. Ali lahko rečemo saj v tem smislu, da smo morda naredili napako, oziroma da ste naredili napako pri navodilih, da niste odstranili okuženih stanovalcev zato, da bi zaščitili zdrave
stanovalce, neokužene. Zaradi tega, ker domovi niso zdravstvene ustanove in direktori sami in skupnost socialnih zavodov je opozarjala, da oni tega ne morejo narediti tako, kot je potrebno, izolirati okuženih stanovalcev. Hvala za vprašanje. Če lahko jaz tukaj skušam pojasniti te napake v interpretaciji. Ne? Tukaj imamo eno interpretacijo, da ko človek zboli, potem ga pa prepelje v bolnico, se v bolnici zgodi čudež in vse v redu. Sam prevoz v bolnico oziroma zdravljenje v bolnici pogosto ne spremeni izida zdravljenja. Ne za starega, ne za mladega. Govorimo za ščiti neokuženih stanovalcev v domu. Ker če me pustite dokončati, ja, bom zelo hvaležen. Da boste potem še vprašali. Zapravo, sam prevoz v bolnišnico ne pomeni čudeža niti za stanovalca doma ostarelih, niti za koga, ki je pač doma. Ne? In pravzaprav tisto, kar v resnici rešuje življenja, je zaustavitev epidemije v samem domu, ko okužba v dom pride. Se pravi, če se naslednji ne nalezejo bolezni, smo s tem rešili življenja. Ker od tistih, ki se bojo nalezli, približno tretjina bo umrla. Pri nas, po svetu, kjerkoli drugje. Kakršnokoli nego jim lahko nudimo. Lahko pogledajte v Italijo, ko so se prali intubirati, je bila pa v bolnišnici smrtnost 85% pri teh domovih ostarelih. Ne? S tem, da so bistveno bolj nehumane smrti umrli. Izid ni bil drugačen, to hočem povedati. Ne? In ta pomoč domovom, ki v tem trenutku, pravzaprav pred epidemijo, niso bili pripravljeni, je pravzaprav v tem, da so sposobni zgodaj prepoznati okužbo in jo na samem, v samem domu omejiti in ustaviti. Koliko sem že povdaril, se je uspelo v domu Metlika, ki se število okužb dostalo pri 54, število stanovalcev je pa blizu 200. Ne? Se pravi, so uspeli z ukrepi zaustaviti in so rešili mogoče štirikrat toliko življenj, kot pa bi jih, kot če ne bi se s tem ukvarjali in enostavno obolele vozili v bolnišnico. Namreč, ko imate vi obolelega v domu, ko je okužen, ko je dokazan pozitiven, veste, ta prvi trenutek, ko posmrkne in kihne, test še ni napravljen. Nekdo mora priti tja, narediti test, ga nesti na inštitut, počakati izvide in ta človek, ko čaka test, leži tam približno pol dneva dan. In v tem času se okužijo naslednji osebje, njegov sostanovalec. In v tem tu se smemo pozabiti, da 40% prenosov se zgodi že takrat, preden oskrbovanec prvič kihne. Se pravi, tukaj, kar bo reševalo življenje v bodoče, je režim v domovih, ne prevozi v bolnišnico. Hvala. Zdaj pa predlagam, da dobi besedo ponovno v studio. Gospa Nataša. Ja, imamo vprašanje, ki ga za profesorico doktorico Bojano Bejović zastavlja Janez Zalaznik, novinar spletnega portala Žurnal 24. Čeprav razumemo nov odlok o mejnem režimu, lahko v državo pridejo vsi državljani Evropske unije in ne le Hrvati, ki imajo pri nas rezervirano nočitev. Kakšno grožnjo bi ti lahko predstavljali za vnos okužbe? To je vprašanje za gospod Melito Močnik, ki bo nastopila za strokovnjaki z področja zdravstva, tako da prosim, če lahko s tem vprašanjem nekoliko počakate. Imamo pa še eno vprašanje tukaj v Cankarjevem domu. Verjetno za, če sem prav razumel, ja, profesorico doktorico Bejović. Špela Bezjak, Pop TV. Imamo v bistvu dve vprašanji. Prvo se nanaša na obiske v bolnišnicah. Kakšna so priporočila, navodila, kdaj bodo zopet dovoljeni in pod kakšnimi pogoji? Torej, spet se moram omejiti na tisto, kar je priporočila strokovna skupina. Priporočili smo, da so obiski potekajo v posebnem dogovoru z oddelki bolniškimi in njihovimi predstojniki, seveda ljudje posamično. Se pa te stvari zdaj širijo in organizirajo tudi že na bolj odprte načine. Nisem natančno seznanjena v kliničnem centru. Se pripravljamo na bolj obsežne obiske. Drugo vprašanje pa se nanaša, že prej bilo nekaj besed povedanih, na zdravilišča, bazene, vodne parke. Se bodo torej s ponedeljkom odprli, pod kakšnimi pogoji, recimo kakšna so priporočila glede uporabe ležalnikov pa drugega inventarja? To, ali se bodo odprli ali ne, je odločitev vlade. Naše je bilo pač priporočilo, predlog. Kako konkretno bo šlo z vsakim inventarjem, piše v navodilih Nacionalnega inštituta. To je prav gotovo pripravljeno. Spet na ta generični način pač čiščenja površin, razdalj,
tega, kar pač poznamo, da je potrebno za prenos, za preprečevanje prenosa. Mogoče še, če se vrnem na obiske, pa glede na to, da ste tukaj dva direktorja, če bi lahko mogoče povedala vsak za svojo bolnišnico, na kak način torej potekajo snidenja svojcev in pacijentov oziroma bolnikov v bolnišnicah. Trenutno v naši bolnišnici obiski še ne potekajo, ravno kar smo odpustili zadnjega bolnika s COVID. V teh dneh bo potekalo obsežno razkuževanje prostorov, kjer so bili prej bolniki. Bom pa s ponedeljkom odprli obiske za eno zdravo osebo, za enega zdravega obiskovalca na bolnika. V splošni bolnišnici Celje omogočamo obiske ves čas, tudi čas epidemije za tiste, ki so bili kritično bolni, tiste, ki so umirali, to smo omogočali ves čas. V petek imamo pa oceno epidemiološke situacije in tudi pri nas se nagibamo k temu, da bo verjetno sprememba režima s ponedeljkom. Ampak v kakšnem režimu, če mogoče kakšen stavek dva lahko poveš? Režim bo zanesljivo takšen, kot so nekako priporočila. Ne? Se pravi, omejeno na zdrave osebe, verjetno na začetku na eno. Začeli bomo verjetno spet pri otrocih, tam, kjer je ta interes tudi res največji. Najlepša hvala. Je še kako vprašanje v zvezi z domovi, tukaj v dvorani? Ne vidim. Je kako vprašanje v studiju? Tudi ne več. Tudi ne. Potem pa prosim profesorico Bojano Bejović za zaključno misel, če treba še kaj poudariti v zvezi s tem, kar smo se pogovarjali doslej. Se mi zdi ta tema o domovih zelo pomembna, ker se na eni strani očitno zlorablja, na drugi strani gre pa za ljudi, ki so prizadeti ob tem. Mislim, da je pametno, da odgovorimo res na vsa vprašanja in mislim, da je eno vprašanje ostalo neodgovorjeno in sicer je bilo razlagano naprej, že vnaprej, ampak ponovno je bilo postavljeno zdaj nedavno. Namreč, kako je s tem premeščanjem ponovem stanovalcev, ki so okuženi v bolnišnice? Tukaj ne gre za premeščanje z medicinsko indikacijo. Ne zato, da bi jih premeščali, ker bolnišnico potrebujejo. To bo šlo tako kot vedno. V vsakem primeru, kdorkoli bolnišnico potrebuje, je napoten v bolnišnico. To premeščanje je mišljeno zato, da se s temi prvimi parimi primeri, ki se jih umakne v bolnišnico, dom razbremeni, da si lahko organizirajo deli doma, kjer poteka izolacija. Samo s tem namenom. Jaz sem že dobila vprašanje, ali je to obvezno. So domovi, ki tega ne potrebujejo in seveda ni obvezno, ker se moramo zavedati, da na ta način spravljamo v stisko ljudi, ki bi bili zaradi tega premeščeni. Ocenjuje se pač manjša škoda, bolje, da so trije ljudje v stiski, pa da ohranimo dom tak, da se epidemija ne širi, ampak vendar vedeti moramo, da na ta način pač ogrozimo teh nekaj stanovalcev, ki so okuženi, ki bolnišnice ne potrebujejo, pa jih vendar premeščamo. To sem želela povedati. Hvala lepa. Zdaj pa hvala lepa gostom za predstavitev dejstev in spoznanj, ki so rezultat sodelovanja v razmerah epidemije COVID-19 ob vdoru v domove za starejše občane. Sedaj pa prehajamo na drugi del današnje novinarske konference. Besedo predajam gospe Meliti Močnik, vodje sektorja mejne policije v enoti uniformirane policije, ki bo po uvodnem nastopu prav tako na voljo za vaša vprašanja. In verjamem, da so to številna vprašanja. Prosim, gospa Melita. Ja, dober dan. Dovolite mi, da na začetku zelo na kratko povzamem spremembe oziroma nadaljne rahljanje ukrepov glede oziroma širitev možnosti prestopa meje brez obvezne karantene, kot jo določa od včeraj naprej veljaven odlok Vlade Republike Slovenije. Skratka, kar se tiče prestopa meje, ostaja skoraj da nespremenjeno. Ta je še vedno možen in dovoljen izključno na mejnih prehodih za meddržavni promet, ki so odprti na meji z Republiko Hrvaško in na
kontrolnih točkah, ki so določene in objavljene v odloku na notranjih mejah z Madžarsko, Italijansko republiko in Avstrijo. Morda samo še dodatno informacija, da je bila na meji z Italijansko republiko dodana nova kontrolna točka, kjer je omogočen prestop meje dnevnim migrantom in tistim, ki imajo na eni ali drugi strani meje svoje zemljišče in prestopajo mejo z namenom obdelavo letega, in sicer je to kontrolna točka Gorjansko na območju policijske uprave Koper, ki bo tudi zagotavljalo nadzor te točke. Kar se tiče državljane Republike Slovenije, vseh prebivalcev, tudi tistih tujcev, ki imajo pri nas začasno ali stalno prebivanje, je prehajanje meje popolnoma sproščeno, pod pogojem seveda, da so zdravi. Če se obolani, se od njih pričakuje odgovorno ravnanje in seveda postopanje v nadaljevanju po vstopu v okviru navodil zdravstvene stroke. Kar se tiče državljanov drugih držav Evropske unije, kot je bilo danes že večkrat rečeno, njihovo prestopanje je vezano na ugotovljeno po določenih pogojih epidemiološke stroke, stanje epidemije v teh določenih državah in potem seveda tudi po skladu z odlokom sklenjenih naknadnih tehničnih dogovorih za posamezne države. Na tej trenutno spisku držav, bom rekla, zeleni listi držav Evropske unije, je trenutno zgolj Republika Hrvaška in vsi državljani Republike Hrvaške in vsi prebivalci, ki imajo tam stalno ali začasno prebivanje, seveda lahko prestopajo mejo prosto, brez obveznosti karantene, pod pogojem enako kot pri nas, da so zdravi. Kar se tiče vseh ostalih držav Evropske unije, bomo morali počakati, razen seveda v primeru, če prihajajo k nam kot lastniki nepremičnin, lastniki plovil, lastniki zračnih plovil in pa seveda v primeru, če prihajajo na podlagi turistične rezervacije kot turisti, kjer je tudi bila odpravljena obvezna karantena. Predhodno je bilo že postavljeno vprašanje glede povezave rezervacij za turistične namene in pa seveda prestopa meje. Jaz bom povedala takole. Kar se tiče izvedbeni ravni, nam to ni tuje. Preverjanje pogojev vstopa na zunanji šengenski meji z namenom vstopa kot turizem, kot turisti, lahko policisti že sedaj preverjamo pogoje oziroma rezervacije, vaučarje, preverjamo lahko tudi seveda, ali določen potnik ima možnost potem povratka v državo, iz katere prihaja oziroma povratka v svojo matično državo. Tako da preverjanje izpolnjevanja tega pogoja turizma v Republiki Sloveniji na izvedbeni ravni ne bo nič novega in seveda so policisti s tem seznanjeni in ustrezna navodila. Hvala. Sedaj pa seveda sem tu tudi na voljo za vprašanja. Lahko zastavimo vprašanje iz studija in sicer Janez Zalaznik, novinar spletnega portala Žurnal 24, sprašuje tole. Prosil bi vas za pojasnilo odloka o odrejanju in izvajanju ukrepov povezanih s preprečevanjem širjenja COVID-19 na mejnih prehodih na zunanji meji in na kontrolnih točkah na notranjih mejah Republike Slovenije, ki je veljal od 15. maja do 17. maja do 10. zvečer. Ali je avstrijski državljan, ki je na mejno kontrolno točko prišel 15. ali 16. maja in ni imel posebnega razloga za vstop, lahko vstopil v Slovenijo? Če ne, na kateri pravni podlagi mu je bil vstop zavrnjen? Ali je enak režim skladno z odlokom veljal za vse državljane Evropske unije, ki niso bili v tretjih državah? Zdaj, kar se tiče
Kar se tiče sosednjih držav, seveda smo vsi zelo pozorni tudi na to, kakšne ukrepe oziroma na sorazmernost ukrepov teh sosednjih držav v primer do naših državljanov oziroma naših prebivalcev. Kar se tiče novinarskega vprašanja, sedaj ta odlok, kot veste, se spreminja vsak teden oziroma vsake 14 dni, gremo v sproščanje ukrepov, pa vendarle se ne bi želela izogniti. Avstrijski državljan brez posebnega razloga seveda lahko je vedno vstopil, tudi v času največje epidemije, ampak seveda, da je imel možnost izkazati, kje bi lahko, če bi bilo tako potrebno in takrat je bilo nujno, ne samo potrebno, preživel karanteno oziroma samo izolacijo v primeru, če je kazal znake okužbe. Tako da zelo me moti, da govorimo o zaprtju meja. Meje Republike Slovenije niso bili nikoli zaprte. Promet čez mejne prehode, sicer v omejenem in kontrolne točke, sicer v omejenem obsegu je vedno potekal. Sej bo bilo treba zavedati, da vsi tisti, vključno za državljani Republike Slovenije, ki so prestopali, so pod določenim pogoji, potem se je od njih pričakovalo, da so bili v karanteni oziroma, če so kazali znake v samoizolaciji. Na podlagi česa pa smo potem seveda lahko zavrnili tašnega potnika in mu niso pustili vstopa v Republiko Slovenijo, je pa odlok jasno in glasno izkazoval, da se lahko tega potnika oziroma tega državljana Avstrije ne dovoli, da se mu ne dovoli vstopa v Republiko Slovenijo in je seveda ta zakonska osnova bila konstantno določena in v bistvu je še. Najlepša hvala za odgovor. Lahko. Ja, Tomaž Bratož, Planet. Torej, mene pa zanima dogodek ob meji v dolini Glinščice, domnevni incident ali domnevni fake news, ko naj bi vojak z avtomatsko puško meril v 32-letnega tržača na zdvojnim, torej tudi italijanskim državljanstvom. Vaši kolegi iz PU Koper so v ponedeljek sporočili, da še zbirajo informacije, potrdili pa so, da gre v teh tednih za mešane patrulje z vojsko, torej tudi na zahodni meji. Pa me torej zanima, glede na to, da je sreda, kaj so ste dognali, sploh zato, ker vojska zanika, da bi sploh bila tam, ravno na ta dan, 8. maja, tudi Štajersko vardo smo preverili, tudi oni zanikajo vse skupaj. In sploh v luči tega, da se bo v tem fantomskem dogodku, nedogodku, v naslednjih dneh pogovarjal naš zunanji minister z italijanskim, ki ga zanima in kjer se špekulira, da je torej vendarle nekakšna varda v ozadju. Recimo, kaj lahko poveste o primorski vardi, če morda deluje tam, torej se to je, se ni zgodilo, mogoče dopuščate to tretjo možnost, ali pa da bi šlo recimo za dogodek na nek drug datum in ne za tak, kot se navaja, da se je vse skupaj zgodilo 8. maja. Zdaj seveda to ni tematika današnje tiskovne konference, pa vendarle naj mi bo dopuščeno samo povedati, da če je bil dogodek takšen, kakršen je opisan. Seveda to ni bilo v skladu z načinom sodelovanja slovenske vojske in policije pri izvajanju mešanega patruljiranja. Kot veste, slovenska vojska kot zaupanja vreden partner slovenski policiji že od 2015. Intenzivno pomaga pri nadzoru zunanje šengenske meje. Zato seveda imamo sklep vlade in seveda navodila tako enim in drugim, kako postopati in kakšna je vloga enih in drugih pri izvajanju teh mešanih patrulj. Dodatno seveda bi povedala, da je izvajanje mešanega patruljiranja kot ena izmed oblik sodelovanja med slovensko vojsko in slovensko policijo vezana izključno in samo na mejo, zunanjo mejo z Hrvaško, to se pravi na območju policijske uprave Koper, pa prihaja seveda do prepletanja teh dveh območij. Območje je zelo kratko, prehodno v roku pol ure z avtom oziroma peš tudi zelo na hitro in seveda, da je lahko ta izvajanje mešanih patrulj seveda ni na zunanji meji s Hrvaško, ni vezano samo na mejno črto, ampak seveda na širšo obmejno območje. Tako da verjamemo, da bi lahko prišlo tudi do tega, da bi mešana patrulja slovenske vojske in slovenske policije bila tudi prisotna više na teritoriju.
Zdaj, kot ste rekel, zadnjih podatkov oziroma čist dokončne ugotovitve vam še ne morem povedati, zaradi tega, ker mislim, da tudi če poročilo ni bilo poslano na generalno policijsko upravo, verjamem pa, da bo pač izkazano, da ta dogodek je bil verjetno mečken drugačen, kot se trenutno izkazuje. Ampak vseeno moram dodati, vojska je povsem zanikala svojo prisotnost na tem območju. Lahko vi z večjo gotovostjo rečete, da ste bili takrat 8. maja na torej tej zahodni meji samo policisti in ne pa tudi vojaki, kar domačini pa izpričujejo in potrjujejo to pričanje tega gospoda, ki pa naj bi mu celo sama policija svetovala, da naj ne komunicira več z javnostjo. Torej, da se je vse natanko tako zgodilo in da je bil vojak v mešani patruli s policisti. Žal do tega se pa jaz ne bom opredeljevala. Vem samo, da poteka intenzivno preučevanje tega dogodka, morebitnega dogodka, tudi okoli datuma in tako naprej, tako da verjamem, da bomo kmalo imeli vse podatke o tem, kaj se je dejansko zgodilo. Je še kako vprašanje za našo gostjo? Prosim. Imam v bistvu dve vprašanji. Prva je, kar se tiče vstopa tujih državljanov v Slovenijo. Omenili ste, da policisti lahko preverijo in vaučerje, se pravi neka dokazila o namestitvi, tudi zdravstveno stanje teh potnikov. Pa omenili ste tudi to, da tujci morajo imeti možnost vrnitve v matično državo. Na kak način torej policist na mejnem prehodu oziroma ob kontroli vse to preveri? Za kak postopek gre, dokod sežejo pooblastila? V bistvu gre dejansko samo za preverjanje pogojev vstopa v smislu zakonika v šengenskih mejah, ki ga na nek način zdaj prenašamo tudi na kontrolne točke. Preverja se seveda samo dokumentarno, vzamemo v ozir vse, tudi od skena na računalniku oziroma na pametnih telefonih, do dokumentacije, ki jih ima potnik pri sebi, do seveda vseh potrebnih dokumentov za prestop meje, tako da tu nekje se potem ustavljamo in seveda največ pa vedno znova pri potniku policisti ugotovimo z razgovorom, z postavljanjem čisto osnovnih vprašanj, kam ste namenjeni, za koliko časa, kdaj se mislite na men vrniti, kje boste bivali in tako naprej. Zaupanje tudi. Absolutno. Absolutno. Tisti, ki seveda bi želel predstaviti drugo zgodbo, seveda lahko tudi to poskuša in se kot dejansko, kot z nekimi, bom rekla, opomniki, kot z nekimi vprašanji na preskok, seveda poskušamo to potem zgodbo tudi potrditi z drugimi dokazili. Mogoče zdaj naslednje vprašanje, kolikor mi boste lahko vas prosim za odgovor, ampak bližajo se meseci, ko tudi Slovenci veliko krat oziroma verjetno najpogosteje izstopimo tudi iz svoje države. Kaj torej, v katere države vse lahko gremo, kaj to za nas pomeni o povratku, obstaja kakšen seznam, zdaj gospod Kacin je včeraj omenil nek seznam 14 držav, a to bo šlo za nek pakt, da v bistvu ne bo karantene oziroma da bodo omogočeni neki bolj enostavni prehodi meje. Zdaj, kot sem že uvodoma povedala, slovenska vlada in vsi pristojni ministri, seveda tudi vse pristavljene službe, si prizadevamo, da bi nekako bila skupna in sorazmerna rešitev. Tako, naprimer, zdaj trenutno imamo rešeno na tak način prestopanje meje med Republiko Hrvaško in Republiko Slovenijo. Seveda v prvem krogu teh željenih rešitev, če bo epidemiološka slika tako, bom rekla, lahko pogojeno s tem, si seveda želimo umestiti take rešitve tudi z Avstrijo in seveda z Madžarsko, kako tudi z Italijo. Vsi pa vemo, da v Italiji seveda trenutno še ni takšna epidemiološka slika, da bi se lahko intenzivno o tem pogovarjali. Druge države, ki predvsem njihovi državljani so tu seveda v tranzitu, si seveda absolutno želijo, veste, da je Hrvaška, nam bližnja Hrvaška, zelo veliko državljanov Evropske unije, ciljna turistična destinacija in vsi bi si želeli, tudi vlade teh držav, da bi potovanje postalo nekako, kot je bilo pred COVID-om, kot je bilo pred vzpostavitvijo koridorjev, kontrolnih točk in nadzora na mejah.
Zdaj, dogovor s Hrvaško pravite, da je že sklenjen. Za Italijo veljajo posebne specifike. Kako daleč pa je z dogovorom, se pravi, z obema drugima sosedama, torej z Madžarsko in Avstrijo? Kje se trenutno nahajamo? To seveda je bi bilo bolj vprašanje za koga drugega, ampak vem za Hrvaško, da je tehnični dogovor usklajen. Bo v kratkem tudi podpisan, tako da tam imamo, bom rekla, po domače povedano, vse pogoje izpolnjene. Vem pa, da se absolutno intenzivno pogovarjajo tako z kolegi iz Avstrije, kakor tudi iz kolegi iz Madžarske. Hvala. Mogoče še res za gospoda Kacina. Ne, včeraj ste omenili ta seznam 14 držav, če bi nam lahko mogoče kaj več razkrili, kaj se nam obeta na tem seznamu, kaj pravzaprav piše, česa se dotika. Torej, gre za seznam, ki ga je izdal Nacionalni inštitut za javno zdravje. Tam je bilo na zadnje 14 držav, če se bo v kateri od evropskih držav COVID oziroma epidemiološka situacija izboljšala, bi se potem tudi te države dodatno lahko znašle na tem seznamu. Kdaj bo to mogoče? Vas bo oziroma nas bo obvestil Nacionalni inštitut za javno zdravje. Lahko samo povem, da intenzivno potekajo pogovori, da se ne le vzpostavi stik in dogovori pravila, standarde, ki bi bili enotni pri tej oceni in bi veljala tudi vzajemnost, ampak gre tudi za neposreden prihod v Republiko Slovenijo, da se strokovnjaki sami prepričajo, v kako dobrem epidemiološkem stanju je Republika Slovenija, kar seveda potem tudi hitreje omogoča doseganje posameznih dogovorov. Ampak sami dogovori so stvar ministrstva za zunanje zadeve v končni fazi. Preden pa je to mogoče, pa se morajo strokovne službe tukaj poenotiti in dogovoriti o tem. Mogoče še za konec, eno tako bom rekla čisto življenjsko vprašanje oziroma na primeru. Ne. V Sloveniji je mnogo takih, ki so se v času epidemije znašli v nekih neljubih situacijah, bodi si imajo sorodnike, prijatelje v tujini, ne glede na katero državo. Kakšne so njihove možnosti, če recimo bi želeli koga obiskati od sorodnikov, ne vem, morda bolnega, kako torej, kam naj se obrnejo, da bodo izvedeli, kar se da več informacij, se pravi, kakšne pogoji karantene veljajo tam, kako bo potem z vstopom, izstopom. Govorimo ne samo o sosednjih državah, recimo bivše Jugoslavije in tako naprej. Če smem, obstaja kar neki infotočk, ki so namenjene ravno iskanju takih informacij oziroma dajanju informacij. To je, na primer, mislim, da še vedno obstaja infotočka na Ministrstvu za zunanje zadeve, tako tudi na policiji, kjer so seveda ljudje z ažuriranimi navodili na voljo za taka vprašanja. Če pa je, bom rekla, država bolj oddaljena, da mi ne sledimo toliko njihovim ukrepom, potem pa najbolj velja seveda kar vprašanje na njihova pristojna veleposlaništva, kjer seveda bi morali odgovarjati tudi na taka vprašanja, pod kakimi pogoji, kako in kdaj bi lahko obiskali te svoje prijatelje v določeni državi. Vse informacije, ki jih pa seveda mi imamo, tudi o določenih drugih tretjih državah, moram reči, da smo kar uspešni pri pridobivanju informacij nam v nam blizu regiji Zahodnega Balkana, pa so seveda ažurirane, objavljene, tako kot jih seveda mi imamo, ažurirane, objavljene na spletni strani policije. Najlepša hvala. Imamo še kako vprašanje za našo gostjo iz studija? Ne, imamo samo še dve vprašanji za vas, gospod Kacin. Potem pa... Mogoče samo, ja. Če mi dovolite, jaz bom izkoristila to možnost in bom po napotkih mojih kolegov iz ministrskega dela, iz direktorata za upravljanje notranje zadeve, upozorila slovenske državljane, da je kar nekaj tistih, ki jim je v času epidemije, ko ni bilo delovanja upravnih enot, izteklo, bodi si potni list, bodi si osebna izkaznica, ki bojo nujno potrebovali sedaj, ko se sproščajo ukrepi in bojo želeli zapustiti
zapustiti našo državo. Tako da prijazen nasvet oziroma poziv, da čim prej pogledamo vsi, dokdaj nam veljajo ti dokumenti in čim prej pristopimo upravnim enotam, ker bojo tudi začele za 1. junijem normalno delovati in ker bo seveda kar en, bom reka, zamik pri izdajanju, da ne bomo potem zaradi takega razloga morali ostati doma. Hvala lepa. Najlepša hvala, gospa Močnik, za vsa ta pojasnila in še posebej za ta zadnji zelo koristen nasvet. Sedaj pa sem na voljo tudi za morebitna vprašanja. Izvolite. Aleš Gaube, novinar Dnevnika, sprašuje. Slovenija ni ob začetku širitve koronavirusa po Evropi uvedla mejnih nadzorov na notranjih šengenskih mejah. Kakšna je torej pravna podlaga Slovenije za sklepanje tehničnih dogovorov za prehajanje meja s sosednjimi državami? Ključna podlaga za doseganje takega dogovora je epidemiološka slika v teh državah. Ne glede na to, da se nam pravno formalno epidemija na ozemlju Republike Slovenije izteka, vedno velja zakon o nalezljivih boleznih, na podlagi katerega bodo nekateri ukrepi s ponedeljkom tudi podaljšani in ostali v veljavi. In iz teh razlogov mora tudi Slovenija, tako kot vse države, članice Evropske unije in šengenskega prostora, poskrbeti za to, da se sooča z nevarnostjo te epidemije. In na tej podlagi so se nekatere države že dogovorile in imamo eno državo na tem seznamu, s katero že imamo tak dogovor, tudi o tehničnem sporazumu med policijami je pravkar govorila naša gostja in pričakujemo, da se bo pojavil še kak tak dogovor v relativno kratkem času. Ampak o tem vas bo v končni fazi obvestilo Ministrstvo za zunanje zadeve, kar gre praviloma za morda vrhunska srečanja med ministri oziroma voditelji držav. Hvala lepa in še vprašanje novinarke kanala A, Carmen Lugarič. Zakaj je vlada predčasno zamenjala direktorja Sursa? Kakšne so strokovne utemeljitve? Zakaj je to oseba izvedela iz sporočila vlade po dopisni seji? Ne znam vam odgovoriti na to vprašanje, ampak do jutri bom imel odgovor in takrat odgovorim. Hvala lepa. Zaenkrat nimamo več vprašanj iz studija na televiziji Slovenija. Hvala lepa tudi vam. Želim vam lep dan in ostanimo zdravi in previdni še naprej.